Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Začenjamo s podatki o koronavirusu. V sredo so ob 13.335 opravljenih PCR testih potrdili 6.855 okužb z novim koronavirusom. Delež pozitivnih izvidov je tako znašal 51,4%. V bolnišnicah se zdravi 527 bolnikov, od teh jih 153 potrebuje intenzivno nego. Po oceni NIJZ je v Sloveniji trenutno 50.633 aktivnih okužb, 7-dnevno povprečje potrjenih primerov pa znaša 4.796. Število potrjenih okužb je bilo v sredo sicer nižje kot dan prej, ko so jih zabeležili rekordnih 7.420, se je pa nekoliko za 1,3 odstotne točke zvišal delež potrjenih primerov. V sredo so opravili tudi skoraj 100 tisoč hitrih antigenskih testov. Z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 je po podatkih NIJZ cepljenih 1.255.109 ljudi, z vsemi odmerki pa 1.198.889. Kot poročamo vsak dan tega tedna, je Slovenija predsedovanje opravila z odliko. V predsedovanje se je vključil tudi minister za digitalno preobrazbo Mark Boris Andrijanič, katerega resor je ustanovila trenutna vlada. Danes je predstavil dosežke svojega dosedanjega dela in dosežke v času predsedovanja na področju digitalizacije. Sloveniji je v času predsedovanja Svetu Evropske unije uspelo doseči številne uspehe na digitalnem področju. Še posebej bom izpostavil akt o digitalnih storitvah, deklaracijo o digitalnih pravicah in načelih ter ministersko konferenco pobude Tri morja o digitalni preobrazbi. A naj začnem z aktom o digitalnih storitvah, ki predstavlja temelj evropske digitalne strategije. Po številnih intenzivnih usklajevanjih smo na zasedanju novembrskega sveta za konkurenčnost uspeli potrditi splošni pristop za besedilo akta o digitalnih storitvah. Ta akt oziroma uredba namreč prinaša ambiciozno reformo evropskega digitalnega prostora, ki je prva te vrste na svetu. Z njo uvajamo celovit sklop pravil za posredniške platforme in njihove storitve s ciljem boljše zaščite potrošnikov pred nezakonitimi vsebinami, storitvami in izdelki. S temi pravili bo digitalni prostor varnejši, odprtejši in konkurenčnejši, predvsem pa bo ščitil naše temeljne vrednote, vključno z demokracijo. Kaj je nezakonito, še vedno ostaja stvar nacionalnih zakonodaj, razen seveda, ko gre za skupna evropska pravila na področju preprečevanja terorizma in spolnih zlorab otrok. Vesel sem, da je v okviru našega predsedovanja potekala tudi poglobljena politična razprava o digitalnih pravicah in načelih. S to deklaracijo želimo zagotoviti trajnostno in varno digitalno preobrazbo, osredotočeno na človeka in evropske vrednote. Med ključnimi digitalnimi pravicami naj izpostavim svobodo izražanja in prosti dostop do verodostojnih informacij. Prav tako mora biti spletno okolje varno, zato je varstvo osebnih podatkov in zasebnosti eno njenih ključnih načel. Veseli me, da smo v okviru predsedovanja gostili tudi prvo ministersko konferenco pobude Tri morja o digitalni preobrazbi, ki smo jo organizirali v partnerstvu z Atlantskim svetom in Centrom za evropsko prihodnost. V ministerskem delu smo lahko med državami članicami pobude Tri morja prvič izmenjali dobre prakse z področja digitalizacije izobraževanja, zdravstva in javne uprave. V popoldanskem delu pa smo naslovili vprašanje privabljanja tehnoloških naložb in krepitve konkurenčnosti celotne regije. Predsednik državnega zbora Igor Zorčič je bil na ustanovnem kongresu nove stranke Liberalni demokrati LIDE izvoljen za člana njenega predsedstva oziroma za enega od predsednikov. Kot je namreč dejal po kongresu, je statut nove stranke ustrojen tako, da omogoča povezovanje z drugimi akterji in do tri predsednike. Na ustanovnem kongresu so sprejeli statut in program. Ta je po Zorčičevih besedah liberalen, videl pa ga sicer ni še nihče.
Kar je abotno in tragikomično, je Zorčičeva trditev, da je kvaliteta programa to, da se ne osredotoča okoli osrednjega igralca, osebe, temveč okoli programa. Zato ne vemo, kaj piše v programu, od akterjev pa poznamo samo Zorčiča. Zorčič trdi, da je njihova stranka liberalna, zato so kongres zaprli za javnost in povezovalna, pri čemer pa ni želel razkriti, s kom se pogovarjajo oziroma koga vidijo kot morebitnega partnerja. Kot pravi Zorčič sam, pa gre za stranko odsluženih kadrov iz LDS, Zares in SMC. Med njimi sta po zdaj znanih podatkih tudi Pavel Gantar in Tomaž Gantar. Po Sloveniji od danes do sobote poteka že druga akcija Dnevi cepljenja pod geslom Stopimo skupaj, varno in zdravo naprej. V akciji bodo sodelovali zdravstveni domovi, nekatere covidne bolnišnice in mobilne cepilne enote. V teh dneh bodo cepilni centri odprti od 8 do 20 ure, naročanje na cepljenje pa ne bo potrebno. Cilj akcije je precepiti čim več ljudi s prvim, drugim ali tretjim odmerkom. Vsak došteje in vsak odmerek zaščite šteje. Odločitev za cepljenje je odločitev za zdravje in za vrnitev v življenje, kot smo ga poznali pred marcem 2020, je na ponedeljkovi novinarski konferenci o predstavitvi akcije dejal minister za zdravje Janez Poklukar. V sklopu prve akcije Dnevi cepljenja, ki je potekala med 19. in 23. decembrom preteklega leta, so v Sloveniji sicer opravili 76.544 cepljen proti COVID-19. Kot je takrat ocenil Poklukar, so s tem preprečili približno 2000 hospitalizacij, 500 sprejemov enote intenzivne terapije in kar 300 smrti. V zahtevnih razmerah zdravstvene krize se je evrsko in tudi slovensko gospodarstvo soočalo s padcem gospodarske aktivnosti. Poslovanje slovenskih bank v močno zaostrenih razmerah so ob tem lajšali s protikoronskimi ukrepi za blaženje posledic koronavirusa. V času epidemije pa je slovenski bančni sistem zavzel izrazito proaktivno vlogo ter nudil podporo podjetjem in gospodarstvu. Slovenske banke so trenutno v odlični kondiciji in poslujejo zdravo in stabilno. Ob rekordni likvidnosti so polno pripravljene nadalje podpirati razvoj, poroča Luka Gorenjec. V zadnjih dveh letih soočanja z epidemijo koronavirusa so eno izmed ključnih vlog pri obvladovanju tekočih zadev odigrali tudi bančniki. Bančni sektor je že takoj ob izbruhu zdravstvene krize namreč zagotovil nemoteno izvrševanje finančnih transakcij. Hkrati pa je takoj tudi omogočil zelo obsežno likvidnostno podporo gospodarstvu, še preden so bili sprejeti vladni ukrepi v tistih prvih treh mesecih oziroma že kar nemudoma v prvem mesecu. Ne glede na to, da še vedno živimo z virusom, pa že poteka proces gospodarskega okrevanja in normalizacija poslovanja družb. Pri tem pa je zelo pomembna vloga bančnega sistema. Ne glede na to, da so izjemno visoki finančni paketi podpore gospodarskemu okrevanju pripravljeni tako na evropski kot tudi na nacionalni ravni, je ocena, da najmanj tretjino potrebnih sredstev za predvidene in željene investicije v gospodarsko okrevanje bo moral zagotoviti bančni sektor. V času epidemije pa je slovenski bančni sistem zavzel izrazito proaktivno vlogo. V izjemno kratkem obdobju je podprl podjetja ter zagotavljal potrebno likvidnost. V celom letu 2021 so banke zagotovile 2,3, v bistvu več kot 2 milijarde evr posojil za odlogi za podjetja in gospodinstva. Na taj način smo sigurno ponudili ugodne pogoje financiranja in zapravo omogočili eno stabilnost finančnih sustava. Razmere v državi pa so tudi zaradi sprejemanja ustreznih ukrepov v času epidemije strani trenutne vlade ugodne. Med drugim imamo najvišjo zaposlenost v zgodovini ter rastoče prejemke, določene negotovosti pa prinašajo šoki na energetskih trgih. Resno vprašanje je, kako dolgo bodo ta neravnovesja še prisotna. To se vsi sprašujemo in predvsem, ali po stabilizaciji dejansko lahko pričakujemo obdobje s trajnejšo višjo inflacijo.
Predsednik uprave NLB Brodnjak je ob tem opozoril še na dejstvo, da se je kreditna sposobnost slovenskih potrošnikov po uvedbi omejitev strani Banke Slovenije leta 2019 močno zmanjšala. V letošnjem letu pa bodo meje kreditne sposobnosti še višje. Že dosedanji režim omejevanja kreditne sposobnosti prebivalstva je namreč povsem unikat na svetu in je po presoji bančnikov nesprejemljiv. Je žaljiv in ponižujoč za več 100 tisoč Slovenk in Slovencev in to, da se nobeno družbenih podsistemov na to temo do zdaj sploh ni odzval, je šokantno in za nas tragično. Bančniki si želijo predvsem primerljivih pogojev dostopnosti finančnih storitev za prebivalstvo, kot so v veljavi v drugih državah Evropske unije. Banke so po besedah Brodnjaka v odlični kondiciji in motivirane, da so sotvorec bodoče zgodbe o uspehu, a ob tem pozivajo k širšemu družbenemu dialogu, da to vlogo tudi odigrajo. Danes bo pretežno jasno, na Primorskem bo pihala šibka burja, ki bo zvečer ponehala. Ponekod na Koroškem bo zjutraj in del do podneva nizka oblačnost. Najvišje dnevne temperature bodo od 0 do 6 stopinj Celzija. Poglejmo vremensko napoved. Danes bo pretežno jasno, na Primorskem bo pihala šibka burja, ki bo zvečer ponehala. Ponekod na Koroškem bo del do podneva še megla. Najvišje dnevne temperature bodo od 0 do 6, na Goriškem in obmorju do 10 stopinj Celzija. Jutri bo jasno, po nižinah v notranjosti bo zjutraj nekaj megle. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 8 do minus 1, ob morju okoli nič, najvišje dnevne od 4 do 10, na Primorskem do 12 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate novice na Novi 24 TV. Glejte nas še naprej, v preostanku dneva bo z vami Aleksandra Jug. Toliko zaenkrat z moje strani in nasvidenje.